Naša strategija sicer od njive do krožnega, ki mi je všeč, se kliče od vil do vilic, tako da smo jo malo nekako drugače prevedli v tistem času. Skozi kampanjo Lepo je biti kmet smo se sedaj aktivirali, obiskovali bomo šole, vrtce, predstavljali poklic kmeta. To je v bistvu modernizacija ali pa nek čistopis, govorim konkretno Zakona o kmetijstvu, se pravi ustave, katera je doživljala samo spremembe parcialne. Vladni podcast GoSee. Dober dan, spoštovane gledalke in gledalci, spoštovani poslušalci in poslušalke. Pozdravljeni že v novi epizodi podcasta GoSee, ki ga za vas pripravlja UKOM, Urad Vlade za komuniciranje, in tokrat ga vodim Zoran Pontič. Pozdravljeni, ministrica. Lepo pozdravljeni. Namreč gostimo ministrico za kmetijstvo, prehrano in gozdarstvo Matejo Čalušić in seveda govorili bomo o zelo pomembni temi, to je hrana. Ne bo nova kulinarična oddaja, ampak v bistvu bova z ministrico skušala pogledati v ozadje sistema hrane, kot pravijo strokovnjaki, od njive do krožnika. Začniva s tem. Evropska komisija je pred kratkim predstavila novo vizijo za bolj konkurenčno in privlačen kmetijski sektor v Evropski uniji. Zdaj, verjetno ste sodelovali v tem, ste imeli neko vizijo tudi slovenskega aspekta na to temo. Nam lahko predstavite, kaj ta strategija pomeni za slovensko okolje, za slovenskega kmeta, slovensko podjetje v kmetijskem sektorju? Jaz mislim, da v neki točki samega kmetijstva, hrane in v našem prostoru je skupna kmetijska politika ali pa prihodnost, kaj nas čaka v naslednji perspektivi, do neke točke pomembna za Slovenijo. Še bolj pomembno je pa, da doma v bistvu si predstavimo vizijo, strategijo, ki jo želimo spraviti skozi slovenski prostor, slovensko kmetijstvo in ga kasneje predstaviti tudi kot videnje Evropski komisiji. Glede na pretekle izkušnje smo vedeli, da se osnovni osnutek izhodišče pripravlja. Res je bil objavljen v preteklem tednu, pregledali smo ga, osnovna izhodišča, stališča, kjer se kmetovalca, se pravi kmeta, postavi v ospredju v odnosu do potrošnika in kako se sklene prehranska veriga, da je to izredno skladno tudi z našo slovensko vizijo. Predvsem pa bomo nestrpno pričakovali naslednje korake oziroma ko bodo razkrivali vsebino dokumenta, na kakšen način so se vizijo zamislili, budno spremljali, sodelovali, bili aktivni kot tudi do sedaj. Pomembno je, da opozarjamo na nacionalne specifike, pomembno je, da je fleksibilnost skupne kmetijske politike in subvencij, ki jih kasneje tudi Slovenija prejema, ne tako toga, ampak bistveno bolj prilagodljiva, tako kot se moramo tudi samemu podnebju prilagajati. Predvsem pa tudi smo večkrat postavili skupno stališče z ostalimi ministri, da je pomembno, da se ohranja tudi stabilen vir financiranja, vsaj v tolikšni meri, kot je bil v zadnji perspektivi, ali pa tudi še morda veliko več, glede na to, da se želi ekonomski položaj kmeta ga postaviti v bistveno boljši in prehransko verigo opolnomočiti vse do potrošnika, ki bo dobil varno, kakovostno in predvsem dostopno hrano, se pravi, da jo bo lahko ta potrošnik kupil hrano, ki bo pridelana morda po višjih standardih. Nekaj odzivov na to vizijo Evropske komisije je bilo že podanih. Pravijo takole, da kmetijske subvencije ostajajo še naprej radodarne do največjih proizvodnih sistemov, obratov v kmetijstvu, in da ni zaslediti dovolj podpornega sistema, ki bi podpiral kmeta za v bistvu uporabo teh bolj zelenih ekoloških praks. Da je tu v bistvu še vedno to pomanjkanje podpornega sistema za kmeta. Delite to kritiko? Vidite vi to? Jo razumem morda tudi iz preteklosti, kako so videli slovensko kmetijsko politiko, v kateri smeri je sledila, katere kmete oziroma kmetijska gospodarstva v kakšni obliki je bistveno bolj podpirala. Pomembno je, da razumemo, da nam skupna evropska politika postavlja okvirje, kaj lahko financiramo, ali so to investicije, ali so to okoljski ukrepi, v kakšnih merah, se pravi določena pravila igre, a na drugi strani pa države članice
relativno same si postavljamo znotraj posameznih subvencij. Trenutno imamo subvencijsko kampanjo, kjer kmetje kandidirajo lahko na različnih razpisih, si pa sami postavljamo standarde kot države. Mi smo tudi v lanski perspektivi nastavili dve različni obliki kandidiranja na subvencije, se pravi za manjše kmetije, ki ima določen vir prihodka, in tudi za večje. Se pravi, to je Slovenija razmejila, pa ne zato, ker nam je Evropa tako povedala, ampak zato, ker smo se sami tako odločili. In tukaj vidim še veliko morda nejasnosti ali pa nerazumevanja, kaj skupna kmetijska politika je in kaj nam diktira. No pa, če gremo, govorimo o slovenskem kmetu kot simbolnik, v kaj bi vi, kje vi vidite, v kaj ga usmerjate, kaj je perspektiva, kje bo lahko uspeval živeti od kmetovanja, kje smer naj gre slovenska kmetijska politika v okviru evropske kmetijske politike? Predvsem, da moramo prepoznati profile kmetijskih gospodarstv oziroma na področju slovenskega kmetijstva, da si znamo odgovoriti, kdo slovenski kmet je in v kakšni obliki ga moramo podpreti. To smo tudi skozi vse zakonodajne procese, pogovore, ki smo jih imeli, želeli bistveno bolj ciljno usmeriti ukrepe. In kot sem povedala, določene nacionalne specifike, ki jih imamo, kar se je morda zgodilo skozi določene okoljevarstvene ukrepe, ki so bili za nas težje izvedljivi, ravno zaradi naših naravnih danosti, pokritosti z gozdovi, da dosegamo morda že nekatere okoljske cilje. Tu vidimo priložnosti, da države same povedo ali pa določene podatke, aplikacije, ki jih morda že imamo razvite, da ni potrebe, da podoben sistem aplikacije vzpostavimo na nivoju skupne kmetijske politike, če država članica že nekaj ima, ampak da se tukaj znotraj teh okvirjev lahko prilagajamo, da se ne podvaja v bistvu delo kot tako. Opolnomočiti pa kmeta v verigi z ekonomskega vidika in na kakšen način ga lahko še dodatno skozi subvencije prilagajamo k trajnostnemu kmetijstvu, o katerem govorimo v zadnjem času veliko, pa menim, da je v bistvu na naši strani naša dolžnost, da moramo to opraviti doma. Preden se lotiva mogoče teh konkretnosti, me zanima čisto ena vaša ocena, glede na to, da ste na tem položaju dobro leto in kot ministrica pokrivate eno zelo široko področje, ki zadeva kmetijstvo, na drugi strani prehrano potrošnika in vmes je potem še tu gozdarstvo. Kako lovite ravnotežje v tem nekem trikotniku, ki je dosti zapleten? Priznam, da je zahtevno, dinamično, zanimivo. Ko so me na začetku mandata tudi različni, morda strokovnjaki, ki delujejo že vrsto let na tem področju, opozarjali, pa celo samo kmetje, kmetijske inštitucije, organizacije, da je to pestro področje, kako je loviti ravnovesje skozi pogovor, skozi dialog, skozi razumevanje, kje so potrebe in kakšne so, in ko na koncu morda moraš prejiti do odločitve, moraš izredno dobro premisliti, kako bo celotnemu sektorju koristilo. Jaz mislim, da tukaj na koncu, da pridelujemo dejansko tudi oziroma ustvarjamo osnovno okolje podporno za kmetijsko pridelavo, za pridelavo hrane in za varovanje okolja in naših gozdov. Je hrana tisti končni produkt, ki mora prejти do potrošnika. Potrošniki smo praktično vsi, ki smo v Sloveniji, in nam manjka v bistvu še ta zadnji člen. Jaz mislim, da povezovanje sektorja skozi strukturne inštitucije, mislim skozi strukturo od kmeta do svetovalca, do stroke, do Ministrstva za kmetijstvo, ki izvaja ukrepe in hkrati promovira skozi naše najmlajše, da pride to do potrošnika, ta zavest, kaj počnemo in kako zelo pomemben resor je, da se je tudi zdaj v tem času izkazalo, in to mora biti naše skupno vodilo, da si želimo varno, kakovostno, lokalno, slovensko hrano, na to moramo biti ponosni. In v bistvu je potem ravnotežje loviti bistveno lažje, če samo gledamo proti ciljni ravnini. Mislim, mogoče je zanimiva ocena, kako so v bistvu ljudje, potrošniki, kot družba, koliko smo zadovoljni s kmetijsko politiko. Tu je en primer Eurobarometra, ki kaže zadnji podatek,
ampak govorimo na ravni 27, ne specifično Slovenija, ne, da obstaja veliko zavedanje, da se 70% vprašanih strinja, da EU, Evropska unija, preko skupne kmetijske politike izpolnjuje svojo vlogo, da zagotavlja varno, zdravo in trajnostno hrano visoke kakovosti. Mislite, da je slovensko kmetijstvo na tej ravni, da podobno dojemamo v Sloveniji pomen in vlogo kmetijstva, da v bistvu zagotavljamo varno in kakovostno hrano? Menim, da se ta pomen morda skozi čas, skozi leta nekoliko zamegljiv. Verjamem, da če bi tudi naše slovenske anketirace vprašali splošno, bi se enako strinjali na nivoju Evropske unije v slovenskem prostoru. Miselnost o pridelavi naše hrane, lokalne hrane, ekološke hrane, zaupanja je kar nekaj zmanjkalo. Mi smo konkretno naredili na ministrstvu analizo ravno za to, kam usmeriti, na kakšen način usmeriti tudi pod promocijo, da pride do slovenskega potrošnika tista prava informacija, kdo je ta kmet, kako je pridelal hrano in da se bo res odločil, da bo za tisto ceno kupil pridelek. Pa smo v bistvu ugotovili skozi analizo, da so izgubili zaupanje, da bistveno raje kupujejo tujo, se pravi uvoženo hrano, to so analize pokazale, kar nas je nekoliko presenetilo v odnosu preteklih, pa če jih lahko tako poimenujem, afer oziroma prikazanih neskladnosti, nepravilnosti pri kmetijskih proizvodih. Tega je bilo kar nekaj, od jabolk iz Srbije do medu, do živinorejskih dogodkov, ki smo jim bili priča, in tu so izgubili v bistvu ljudje zaupanje v naše proizvode, vse evropsko, pa se absolutno lahko strinjam, da imajo enako zaupanje, tako kot je pokazala analiza. Kmetijstvo, ne, kot pravimo, od njive do krožnika, ne, tu ne, vmes so zelo pomembno vlogo imajo te trgovske verige. In tu se je v preteklosti izgubila neka vez, ne. Se je pretrgalo, trgovci so se prodali, zamenjali lastnike, vstopili so drugi trgovci iz tujine, ki imajo svoje dobavne linije. Se je kmetijska proizvodnja v Sloveniji znašla v teh spremembah, po vašem mnenju? Je dovolj slovenskih produktov na policah trgovskih? Kako vi vidite to situacijo? Tu je prišlo do sprememb, ne? Ja, naša strategija sicer od njive do krožnika, ki mi je všeč, se kliče od vil do vilic, tako da smo jo malo nekako drugače prevedli v tistem času, ampak koncept je enak. Predvsem pa menim, da so se strukture in položaj tudi v sami verigi pri dobavi in nakupu spremenile, tako kot so se v bistvu te oblike organizacije trgovin, ki jih imamo pri nas. Kmetje so nas večkrat opozarjali, da je težko po pravični ceni zagotoviti odkup oziroma prodajo trgovcev. Na drugi strani pa smo poslušali trgovca, da velikokrat potrebuje večje količine, zato da je lahko trgovec konkurenčen napram uvozu in po tistih cenah, ki dobi recimo iz, ne vem, sosednje Hrvaške, Italije, kjerkoli. In tu v bistvu smo se znašli, da je ena vrzel v verigi nastala zaradi našega nepovezovanja in neorganiziranosti. V zadnjih letih so tudi preko razpisov se je nekako stimuliralo kmete, da se povezujejo v organizacije pridelovalcev, kar nekaj jih je nastalo, potem imajo, ko dobijo status priznane organizacije proizvajalcev, morajo kandidirati in nastopati skupaj na trgu. To je en tak majhen korak k temu, da bi se morali povezati ravno zaradi konkurence, ki jo dobimo napram trgovine in odkupa. Pomembno je pa, da razumemo, zakaj se oni tako obnašajo, ko dobavijo naše proizvode. In tu bomo pri tej krepitvi prehranske verige še veliko delali, predvsem pa, ko sem postavila vprašanje različnim organizacijam in sogovornikom, kaj prehranska veriga je, da bi lahko bolje delovala, kot zdaj ne deluje, pa imamo različne vizije, kaj to je, kaj vse vsebuje pri agroživilskih podjetjih, od potem prepakirnic, embalaže recimo, kjer kmet ne pomisli na ta trenutek ali pa oni ne pomislijo, kaj je za kmeta prehranska veriga. Tu si želim, da bi v letošnjem letu znali skupaj z strokovnjaki sploh prikazati, kaj prehranska veriga je, kje v verigi je kmet in kje je potrošnik, kaj je vse po poti do samega potrošnika, dokler pride
na krožnik in kako morda sredstva v verigi, se pravi sofinanciranja, jih drugače porazdeliti, zato da bo tudi potrošnik na koncu občutil najmanj podražitve pri sami hrani. No, verjetno ni to samo moj občutek, ampak to je realno stanje. Namreč tu je verjetno se zgodila največja težava v zadnjih 10 letih, ko se ta veriga se v bistvu pretrgala, v bistvu se sploh ni vzpostavila. To je en ključ večjih problemov slovenskega kmetijstva in prehranske industrije, verjetno. Jaz mislim, da se je začela nekako vzpostavljati in tako kot ste povedali, da nikoli ni morda prišla prav do konca. Se je nekje morda lokalna povezanost, nekje zadružništvo, zadružni sistem imamo relativno dobro vzpostavljen, pa se ni potem ta zgodba zaključila ali pa, ko se pogovarjamo tudi z javnimi zavodi. Ravno to, veriga je nesklenjena, v bistvu logistika, kako pripeljati hrano na čim bolj ugoden način do tistih, ki potrebujejo hrano, naj so to zavodi, naj so to trgovci. In to je ta veriga, ki se morda v preteklosti se je začela sklepati in se je potem nekje zalomila. Živimo v zadnjem obdobju, v nekem vedno bolj nestabilnem obdobju, ko prihaja na površje vprašanje samooskrbe s prehrano. To je že neka stara tema, ampak ker smo pač del bili Evropske unije, smo del te zgodbe, nekako se nismo preveč ukvarjali s tem vprašanjem, je pa ta samooskrba strateškega pomena. Pri govedoreji smo samoskrbni, pri drugih področjih, na drugih področjih pa ne več toliko. Kaj se da tu storiti, kaj lahko storimo kot država v tem strateškem smislu, kaj se sploh počne? Recimo, kako govedorejca prestrukturirati v pridelovalca zelenjave, vrtnarstvo recimo. To je verjetno en ključ pomembnih izzivov recimo slovenskega kmeta, kmetijstva in kmetijske politike. Vprašanje samooskrbe, na kakšen način smo se z njim mogoče v preteklosti, kar sem opazovala, ukvarjali, v bistvu je bilo bolj kot ne to, želje so bile, da bi prišli do odgovora, kako je dvigniti, ampak fokus je bil na tem, kako nam pada samooskrba v določenih panogah, nismo pa morda znali dovolj dobro reagirati iz kakršnih koli vzvodov. Jaz mislim, da prestrukturiranja določenih kmetij v nekem, da bi jih prepričevali živinorejske v rastlinsko ali pa obratno, da je to utopija, da se pač neka taka... Provokativno sprašujem, da vidimo. Ampak predvsem zavestno se zelo hitro, ko strateško usmerjamo določene finančna sredstva, se sektorji znajo nekako prilagajati, se pravi skozi finančne injekcije. In od države je naloga, kako strateško usmeriti finančna sredstva, ki so bila vrsto let morda po enakih ključih nastavljena. Govorimo o tistih osnovnih subvencijah na kakšen način, ampak tukaj, ko vključujemo v osnovne subvencije, če bo šel nekdo v okoljske ukrepe, da se bo vključeval, potrebujemo močno in trdno javno svetovalno službo in tu jih moramo še dodatno opolnomočiti, kako bodo nudili ta servis na terenu in ne prepričevali kmeta v smislu prepričati prepričanega, ampak zakaj je to bolje za nas. Določena sredstva smo že v tej perspektivi namenili tudi zelenadarjem, se pravi na hektar izplačila, ker vemo, da je sektor, kot kaže, 30-35% samooskrben. Tu pa je bistveno več, mislim, da je tudi cel spekter kmetijstva, kaj je potrebno storiti. Od tega, kako jim nuditi dovolj podporno okolje za vzpostavitev zavarovanih prostorov, rastlinjakov, kjer lahko zelenjadarji pridelujejo zelenjavo, potrebujemo namakalne sisteme, kako jih čim hitreje vzpostaviti, ker vemo, da so to neke lokalne zgodbe, ki trajajo 5, 10, 15, 20 let in več. To so ta osnovna vprašanja temeljna, katera smo se jih v bistvu tudi skozi zakone začeli lotevati, kaj je tisti akcijski načrt najhitrejši, kjer lahko panogi pomagamo. Jaz mislim, da sektorji, ki so samooskrbni, jih je potrebno nekako ohranjati in pomagati samo, da se prestrukturirajo v trajnostno kmetijstvo, dočim tistim, ki pač niso zaradi vremenskih vplivov, smo začeli tudi spodbujati skozi subvencije trajne nasade z roko v roki, da jih je potrebno zaščititi, se pravi zavarovati z protitočno obrambno mrežo, se pravi nekako pogojevati, če subvencijo in preidemo v
v investicijo trajnega nasada, ga je potrebno zaščititi. To je tudi ena izmed razlik, ki se je sedaj začela dogajati. Priznam, da velikokrat so to novosti, ki morda niso najbolje sprejete v okolju in potrebujejo svoj čas v bistvu, da osvojijo to, zakaj je potreba, ker to seveda prinese za sabo kar nekaj stroškov, dela, pa so to investicije, za katere se morda kmet odloči 5 let pred tem in mi mu postavimo nov pogoj. To je pa pomembno, da imamo komunikacijo dejansko s pridelovalci, zakaj je potreba, da se tako prilagajamo. In ja, zelenjadarstvo, sadjarstvo, vremenske razmere, sezonski delavci, kako lahko tu pomagamo, tu vsakodnevno z njimi iščemo rešitve. Predvsem pa vem, da so rešitve nujne, prepotrebne danes že ali pa včeraj. Cel čas pa imam pred sabo, da moramo res strateško gledati za naslednjih 20-30 let, ne pa samo gasiti požarov. To je zelo pomembno. Pri usmerjanju vseh teh ukrepih igrajo pomembno vlogo kmetijski svetovalci. Tu je bil ukrep predviden, da bi kmetijsko svetovalno službo premestili v urad, službo v okviru ministrstva. To se je zdelo kot nek strateški premik, mogoče preko tega inštrumenta omogočiti ministrstvu usmerjanje v skladu s tem, kar ste do zdaj govorili, ampak seveda ste se omaknili. Zakaj predlog in potem zakaj umik? Je to napaka ali mogoče? V bistvu jaz še vedno vztrajam pri tem, da je potrebno reorganizirati. Mi pot dialoga, izmenjave mnenj, strokovnih pogovorov bomo nadaljevali skozi delovno skupino, ki bo sedaj v kratkem ustanovljena. To, da ko so se v bistvu predstavili paketna zakonodaja, se pravi, govorimo o 6 zakonih, plus 1 je prihajal tudi po poti javne obravnave in smo to vedno neposredno komunicirali, je moment javne službe prevzel celotno debato, kaj se sploh na področju kmetijstva dogaja. In to je bil prvi signal, da je ena politika želela izkoristiti to, da se gremo politične konfrontacije. Jaz sem že večkrat izpostavila, da menim, da kmetijstvo ni prostor, da to počnemo, da je to veliko več in da se iz tega ne grem. In na ta način sem razumela, da bodo nemiri, nezmožnost komunikacije, ukolikor tega ne storimo, in na ta način smo naredili stopili korak nazaj, pa vendar smo potem dobili kar nekaj odzivov iz terena, tudi ljudi, ki so vpeti v sistem javnega svetovanja ali pa pridelovalcev, morda da je bilo nekoliko razočaranja, jeze, nerazumevanja, zakaj smo to storili, ker je to bil tisti pravi korak. Kasneje smo imeli priložnost tudi s kmetijskimi svetovalci se srečati, ki so dobili nekaj dezinformacij, da bodo postali uradniki, bili preseljeni na upravne enote. Birokrati, ki sedijo za mizo in tako, in predvsem se mi ni zdelo pošteno do njih, ker to so v sistemu je 330 zaposlenih, govorimo o osebah, da se ne smemo tako pogovarjati, da morda si vzamemo še nekaj časa, pripravimo strokovno podlago, zaključno, ki je lahko priložnost za naslednji mandat, za naslednjega ministra, kar bi si želela, da ne bi obstalo kjerkoli v predalu, dejansko tisto, kar bi bile ugotovitve. Mi potrebujemo mrežo na terenu, ki je enako dostopna za vse kmete. Obiske, ki smo jih upravili na terenu, po vseh zavodih, vsi smo se strinjali, da mreža je sestavljena, da jo potrebujemo v taki miri, ampak izboljšano strokovnega vidika, svetovalci imajo tudi svoje potrebe in samo še en del komunikacije bi morda kot zbornično, če ne bi bila organizirala, bi mi stik z javno službo, ministrstvo, ki jo potrebuje na terenu, bi skrajšali pot informiranja, sodelovanja, prenosa znanja, prenosa informacij. Skratka, bi optimizirali, v marsikatere fazi bi tudi debirokratizirali v določenih delih in to je bil osnovni moment. Kmet, ki potrebuje strokovnega sodelavca na terenu in ministrstvo, ki potrebuje oba iz terena, da nas usmerja, kaj sploh potrebujejo od nas, da jim lahko pomagamo. In to pot nadaljujemo skozi delovno skupino. Ob nastopu te vlade in ko je vse koalicija napovedovala svoj program dela in vrsto ukrepov, sprememb, reform, jaz bi govoril rajši o modernizacijah. Kmetijstvo ni bilo izpostavljeno, ne? Ampak zdaj po enem letu vašega mandata, mogoče malo prej, ne, se je izpostavilo, če tako pogledamo, ne, je tukaj 6 zakonov,
zakon o kmetijstvu, ki je neka vrsta ustava kmetijstva, ne, kjer so določene res te temeljne definicije, ne, je v bistvu to neka mala revolucija se zgodila, ne, na tem področju kmetijskem. Zakaj se je to zgodilo in kakšen je sploh namen vsega tega? Ne? Ker tukaj imamo kaj? Imamo zakon o kmetijstvu, zakon o hrani, zakon o varni hrani in krmi, zakon o zaščiti živali, zdravju in zaščiti živali, kmetijskih zemljiščih in zakon o gozdovih. Imamo v To je bistvu veliko, to je pretres. Ne? 7 jih je, zato ker je zakon o zdravju živali in zakon o zaščiti živali. Tako da tista sta dva. Okay. Revolucionarno bi si jaz sama želela, da bi bilo to še veliko bolj, govorim o vsebini kot taki. Sedaj, če naštejemo, da je to 7 zakonov ali pa če bi jih bilo 15 in vsebinsko ne ustvarjajo slabšega položaja za kmeta, za pridelovalce, ne ustvarjajo reforme, ker reforma res v tej vladi ni bila napovedana in to tudi ne predstavlja reforme. To je v bistvu modernizacija ali pa nek čistopis, govorim konkretno zakona o kmetijstvu, se pravi ustave, katera je doživljala samo spremembe parcialne in tudi služba vlade za zakonodajo nas je že nazadnje ponovno leta 2020 vnovič opozorila, da je zakon nepregleden, neprimiren v pravnem sistemu in da ga moramo popravljati. In ko je bila potreba po njemu, zato ker imamo določene uredbe z Evropske unije, ki nas zavezujejo, da jih moramo v zakon zapisati, smo se najprej s strokovnimi sodelavci pogovorili, ali zakon noveliramo, je bilo opozorilo, da je bil že prevečkrat, da je bolje, da pridemo nov zakon in da je priložnost, da se zmoderniziramo tako kot so Italija, Francija, Hrvaška, imajo glavni krovni zakon o kmetijstvu in kasneje deljen zakon o hrani, ta potem pravi o kakovosti hrane, označevanju hrane, ima drugi segment področja, ki ga ureja, ker smo Ministrstvo za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano, se pravi zakon o hrani ureja prehranski del, zakon o varni hrani smo pa tisti zadnji inštitut, ki pregledujemo skozi upravo za varno hrano, ali je hrana varna. Zato so pač 3 zakoni, ki so preglednejši, jasnejši, in kasneje ostali 2 področji, zakon o gozdovih, ker je kar nekaj časa čakal v predalu na prepotrebne spremembe, smo se ga lotili. Vsak sektor je povedal, kje so potrebe. Jaz sem se zavedala, koliko je moj mandat dolg, zato so bili vsi strokovni sodelavci pripravljeni, imeli zavihane rokave in na ta način smo se zadeve lotili. Bi pa rada povedala še dodatno, zakaj to ni taka reforma ali pa revolucija. Namreč odziv je že tak bil, ne? Ker se sliši veliko. Ko smo pa vsebinsko pregledovali v odstotkih, smo se res usedli, smo rekli, smo res naredili tako revolucijo, ker mi sami občutka nimamo, pa bi si res sama želela, da je tega bistveno več, da bi kmet čutil konec leta, ko bodo zakoni sprejeti, sedaj pa je boljše, pa verjamem, da to ne bodo v tej fazi še občutili. Vsebine spremenjene je 20%, 80% je samo lepšalnega dela, nomotehničnega, tako kot more biti v pravnem redu. No, tako sem se malo pustila. pospravljate hiše, bi rekel. Nekako tako. Zlagate vaze, papirje, da to štima, Ja, da lepše zgleda. Ja, pa tudi tisto, kar je v predalih, mogoče ni bilo z katerega koli vzvoda izpeljano, je zmanjkalo časa kateremu ministru, karkoli se je nekje zaustavilo. Jaz menim, da je prav, da zaključimo določene zgodbe, da rečemo, s tem zakonom gremo naprej, ker ga potrebujemo, nekaterih ne potrebujemo več, ker vemo, da se to kdaj zgodi, da nekje nekaj obstane. In pregledali smo v hiši in strokovni sodelavci so rekli, da to rabimo, da bomo bistveno bolj moderni. No, je pa tu recimo, ne vem, kategorizacija kmetij, ena tema, ki je povzročila nekaj razburjenja. Ne vem, zdaj, da neče je smiselno, da zdaj tu naštevam, ne. Samooskrbna, mala, razvojna in tržna kmetija, ker to vse potegne za sabo definicije, neke zneske denarja, ampak zakaj je to dobro spreminjati, ne, če v tem trenutku? Se v bistvu niti ne spreminjamo, vzpostavljamo nek nov sistem definicije organiziranosti dejansko kmetij, kmetijskih gospodarstev, klasifikacije glede na njihov ekonomsko velikost, ekonomski položaj. In vprašanja so se odprla kar nekaj. Ta del mislim, da je najbolj zanimal vse nevladne organizacije, vse resorje, kaj se bo pri tem zgodilo, kaj bo to prineslo za sabo kmetu. Predvsem smo postavili osnovni konstrukt, kako smo si zamislili
dejansko klasifikacije se lahko tudi drugače imenujejo. Dejansko v samem zakonu sedaj so prišle pobude, da bi bil že definicija po ekonomski velikosti kmetije, da bi se že vse to definiralo, mnenje kar nekaj. Glavno, osnovno vodilo pa je, ko sva prej se tudi omenjala in se pogovarjala, kako bistveno bolj strateško usmeriti sredstva, ki jih imamo, javni denar tudi, govorimo o slovenskih in evropskih sredstvih za subvencije kmetijske se mi zdi pomembno, zato da vemo, kaj država potrebuje, kaj država lahko da in predvsem komu in na kakšen način bomo to dali. Ali lahko manjšemu kmetu, ki ni v enakem položaju z velikim podjetjem kmetijskim, mu lahko drugače prilagodimo razpisne pogoje, mu lahko na ta način poenostavimo postopke. Mi sedaj smo imeli v preteklosti prakso en razpis, praktično, če lahko zelo plastično poenostavim, za vse enaki pogoji, zdaj tisti, ki je večji ali pa manjši, si nekako konkurirajo nekje med seboj. Jaz mislim, da je prav razmejiti, postaviti drugačne pogoje glede na standarde, ki jih imamo in na ta način tudi država v bistveno bolj ciljno in usmerjeno znala razdeljevati subvencijski denar. Namreč, ko govorimo o denarju in subvencijah in tako naprej, to je povezano tudi z birokracijo, nad katero kmetje imajo kar veliko zapovedati. Se tukaj spreminja, se tu poenostavljajo kakšne zadeve, da je manj tega. Pač vemo, kmetje rajši delajo, kot pa izpolnjujejo obrazce. Je tu kakšna? V eni fazi se v zakonu poenostavlja, spreminja, pokazalo se bo, kolikor bo te obliki sprejeto, ali je to že dovolj velik korak k temu, da bodo kmetje lahko občudili. Namreč vzpostavlja se enotna podatkovna baza za kmeta, praktično njegova kmetijska izkaznica, evidenca podatkov, ki jih pa mi izredno potrebujemo, zato da lahko tudi vse ukrepe naprej nadaljujemo in kako lahko usmerjamo. Se pravi, kmetu želimo omogočiti en vnos, to je osnovna ideja in želja, na kar nas opozarjajo skozi vsa posvetovanja, ki smo jih imeli tudi v lanskem letu, in tukaj vidimo velik del poenostavitve, koliko aplikacij, koliko znanj bi morali osvojiti, tu mu poenostavimo. To, da se pa določeni obrazci, papirji, vloge, da se bo to v celoti ukinjalo ali pa se prenehalo, mi pač nekaj moramo voditi za sabo, ko operiramo z javnim denarjem. Je pa moje vprašanje res v letošnjem letu, da bi rada ugotovila, s koliko podatki in papirji, ampak to govorim prav z praktičnega vidika, ker sem o birokraciji kar nekaj poslušala, koliko tega more različno kmetijsko gospodarstvo izpolniti in ali so res nekateri nepotrebni in ali jih lahko kot država v bistvu ukinemo, ampak tega se moramo drugače smiselno lotiti prav skozi delo in delovno skupino. No, tu bi verjetno bil smiselen pristop digitalizacije kmetijstva. Imamo že nekaj dobrih praks, recimo na zdravstvu, področju zdravstva in kartotek in baz podatkov, davčna uprava, kjer se kot fizična oseba v bistvu že vse je nastavljeno. Ti samo potem preverjaš in klikaš. Če je to možno doseči v kmetijstvu, je verjetno bi bilo dobrodošlo, ampak to je zdaj že druga tema. Ko smo pri zaščiti živali, zakon o živali, tukaj spet naletimo na dva pola. Nevladne organizacije za zaščito živali pač neke standarde uveljavljajo, pridelovalci druge standarde, in tukaj naletimo na recimo ta zadnji primer teh baterijskih kletk. Kaj se bo tu zgodilo? Bo Slovenija tu pospešila ukinitev tega, bo Slovenija tu hitrejša od Evrope, ali bo pač počakala, da se celotno okolje spremeni, da ne bi pač povzročili kakšne škode pridelovalcem, ker pač bo potem cenejša jajca, zato ker so pridelana po nižjih standardih, prihaja na slovenski trg in smo si zadali udarec v koleno. Jaz mislim, da pristop, kakršen je bil tudi po odzivu širše javnosti dejansko na posnetke baterijske reje, da je bilo jasno povedano z vseh možnih koncev in strani, da si tovrstnih praks ne želimo več, da želimo bistveno bolj delovati v duhu dobrobiti živali. Družba se je spremenila, miselnost se je spremenila, drugače smo informirani in temu moramo slediti. Pristop je bil tak, da smo se z rejci, ki konkretno imajo še baterijsko rejo, teh je v Sloveniji še za 15%, ko govorimo v celoti samoskrbe z jajci. To pomeni, da ostalih 85% se je že samo iniciativno
prilagodilo drugačnim oblikam reje. To je en pomemben moment. To je veliko, 85%. Ne? Imamo že prilagojenih, to pomeni, da je ta del manjši, kar je za nas kot državo, kako lahko to vrstnim rejcem pomagamo, izziv bistveno lažji. Dovolj dolgo prehodno obdobje, ker smo preverili, ali imajo kakršnekoli obveznosti iz vidika pridobivanja sredstev iz preteklosti, da so morda investirali, pa da imajo do leta 2030, morda da bi se križala prehodna obdobja. Tudi to smo se preverili, rejcem predstavili, omogočili izredno visok vir sofinanciranja, to je 80%, da se lahko prestrukturirajo. Kdaj pa bo Evropa določila, ker je zelo proaktivna tudi na tem področju, da se pospeši ukinitev popolna, takrat pa bo tudi vprašanje, kakšna sredstva bodo na razpolago, v kolikšni meri. Jaz mislim, da je sedaj priložnost, da si gremo naproti. To pa, da bo uvoz nižji, take kakovosti baterijske reje, cenejših jajc, je bilo moje osnovno vprašanje, koliko jih danes iz Slovenije izvažamo, tovrstnih jajc, in kakšen je uvoz, koliko takih izdelkov dobimo, in tukaj praktično statistike ne beležimo. Zato težko govorim o posledicah ali pa se opredelim, če osnovnih podatkov nimam in ne vem, kaj lahko to prinese za sabo. Vemo, da na trgovinskih policah teh jajc ne moremo več kupiti, zato ker so se trgovinska veriga tako organizirala. Na evropskem nivoju se HoReCa sistem, se pravi gostinstvo, že organizira. Kdaj se bo to zgodilo, da niti oni ne želijo več tovrstnih jajc, in je vprašanje, ali nas bodo potem določene odločitve na evropskem nivoju presenetile. Jaz mislim, da je prav v tem trenutku, da smo pripravljeni, smo prisluhnili in šli maksimalno naproti, in ne vidimo večjih težav, zakaj do tega ne bi moglo priti do konca leta 2028. Da se ne bomo samo o kmetijstvu in kmetih pogovarjali, resor kmetijstva je tudi prehrana, to v bistvu pomeni varna hrana. Je tu, kako vi ocenjujete to varnost hrane? Je potrošnik dovolj zavarovan, lahko zaupa prehrani, ki jo dobi na police v javnih servisih, menzah in tako naprej? Namreč vsake toliko časa se pojavljajo neki afere, problemi, med tam, pa potem meso neko tam se pojavi, uvoženo kot z zastarelimi datumi in tako naprej. Je ta služba, ki je odgovorna za nadzor, za preverjanje, usposobljena, dobro vodena, ima dovolj sredstev na voljo za to, da izvaja monitoringe in tako naprej. Kako vi ocenjujete ta položaj? Jaz mislim, da možnosti za izboljšav, da se nikoli ne neha, da to so vedno čedalje več priložnosti, da bi lahko bilo bolje, kot je. To, da je varna hrana v Sloveniji, tudi ko smo imeli kar nekaj vprašanj strani, kaj se je dogajalo z medom, z ponarejanjem, baterijska reja in tako naprej, da nam to ne sme biti osnovno vodilo, tista slika, ki nam daje občutek predstave, kakšno hrano lahko jemo v Sloveniji. To so primeri, ki se dogajajo, to so primeri, ki se tudi, sem že večkrat morda prezrcalila v druge panoge, v druge branže, da vedno se nam zgodi, da lahko vseeno pride kljub vsem pravilom do črnogradnje ali pa do prometne nesreče na cesti, kljub cestno-prometnim predpisom. Pa ne zato, da bi se zatem skrivala tudi kot odgovorna ministrica, ampak da razumemo, da noben sistem ne more biti 100% brezhiben. Sem pa zgrožena nad tem, da se to vrstne prakse dogajajo, ker je hrana bistveno bolj resna in bi mogli se drugače obnašati. Organ uprave, ki nadzoruje skozi redne letne programe in preglede in skozi vse prijave, bodi si anonimne ali pa znane, reagirajo, izdajajo ukrepe skozi tista orodja, ki jih pač imajo. Morda boljše informiranje, tu imamo še veliko prostora tudi z strani države, Ministrstva za kmetijstvo, kaj pomeni objava na spletnih straneh, kako do njih preiti in kaj nam v bistvu tisti podatki povedo. Vemo, da imamo nov način informiranja javnosti, tudi ko se dogajajo določene neskladnosti morda ali nepravilnosti, da potrošnik lažje razume, kaj to pomeni, da to ni nevarna hrana za človeka, zdravju škodljivega ali pa celo smrtonosna v tistem primeru.
ampak da je neskladno, ker nekdo morda nekih postopkov, pravil pri pridelavi ni upošteval in da imamo tudi določene korektivne ukrepe, pa morda tudi na teh spletnih straneh, ko obveščamo, da bi bilo to do potrošnika lažje razumljivo, pa naj bo to skozi barve in semafore ali kakršnekoli znakovne simbole, zato da ta komunikacija, ki poteka, jo tudi mi izboljšamo, predvsem pa, kot pravim, mislim, da imamo varno hrano, ampak vseeno moramo na vsakem koraku biti pozorni, kako lahko sistem še dodatno izboljšamo. Pred zaključkom najnega pogovora še dve kratki temi. Prihodnost kmetijstva oziroma slovenskih kmetij z vidika prevzemanja mladih naslednikov kmetov. To je večna tema bila, je to kak napredek se je zgodil. In druga tema, seveda ženske, vloga žensk v kmetijstvu in jutri bo dan 8. marec. Če imate kakšno sporočilo v tem primeru? Mladi in ženske je izredno pomembna tema v kmetijstvu in meni ljuba, v bistvu skozi zakon, kjer umeščamo prostor za akcijski načrt prav za mlade. Jaz bi si res želela določiti hitrih ukrepanj skozi nek program dela, ki si ga skupaj z mladimi določimo, kaj moramo še storiti. Morda pa ne napaka ali pa kritika vsem nam kot osnovno izhodišče, kaj se dogaja z mladimi in da v bistvu ni želje več po kmetovanju, je en merilec, koliko mladih prevzemnikov imamo. Na drugi strani, če dalje več se mi poraja vprašanje, ali smo vzpostavili dovolj dobre pogoje za vse mlade, morda tudi za tiste, ki jim ni položeno v zibelko, da imajo kmetijo doma in so se odločili za kmetovanje, pa teh je tudi kar nekaj v Sloveniji in tu je področje, na katerem mislim, da lahko naredimo velik napredek, kako lahko izboljšamo sisteme, kako lahko dobijo zemljišča v zakup, kot mladi nadobudni kmetovalci, kako lahko dobijo dodatne posojila kot osnovni kapital morda, ki ga nimajo, ali lahko država odkupuje kmetijske komplekse in kasneje daje v zakup mladim. To so zame splošno vprašanja, mogoče na katere se nismo začeli v preteklosti odgovarjati ali pa smo si do neke točke, da tukaj lahko mladim pomagamo in na kakšen način. Tako da to je izredno pomembno in bomo kar nekaj delali tudi v letošnjem letu z mladimi, tudi izobraževanja, skozi zelo, zelo nizko stopnjo izobraževalnih, se pravi vrtci, šole, tu želimo kot ministrstvo pristopiti, skozi kampanjo Lepo je biti kmet smo se sedaj aktivirali, obiskovali bomo šole, vrtce, predstavljali poklic kmeta, ki je nekoliko drugačen, kot je bil morda v preteklosti, bistveno bolj naprednejši, mladi to že sedaj poznajo. In to so taki mehki ukrepi, kjer menim, da se lahko pišejo kasneje dobre zgodbe. Kar se tiče ženske na podeželju, na kmetijah so odvedno igrale izredno pomembno vlogo, predvsem njihov status ureditve na kmetiji socialnega vidika smo se v bistvu z resornim ministrstvom, ki pokriva to področje, začeli pogovarjati tudi, kar se tiče pokojnin, kar se tiče vdovskih pokojnin, ker vemo, da so bili prevelikokrat pozabljene v sistemu. Jaz bi si želela, da bi se to področje uredilo. Organizacije žensk na podeželju nas tudi na to področje opozarja že vrsto let. Je posluh za to pri drugih resorjih? Absolutno je. Samo pot in način, ker je to prav posebno področje, ki je bilo iz leta v leto v zadnjih 20 letih izredno čudno in drugačno urejeno, izuzeto iz vseh ostalih sistemov kot neka izjema in ravno to izjemo danes tudi skozi pokojninsko reformo, kako jo umestiti, smo se na nivoju vlade začeli resneje pogovarjati. Jaz menim, da korak v boljšo smer ga bomo tudi naredili in predvsem, kot pravim, so nepogrešljive, izredno dodana vrednost, se vemo, da z ženskami je svet lepši nekako, in brez njih ne moremo držati. 3 stebre v hiši, verjetno 4 podpirajo, na kmetiji zlasti. Ja, tako da predvsem res bi na tej točki, mi se bomo maksimalno trudili tudi v njihovem imenu, kar se tiče spodeželskega vidika ali pa katerega koli, kot ženska, in predvsem jim želim en res tak lep, prijeten dan žena in da se pustijo razvajati. Ok. Najlepša hvala, tokrat je bil z vami Zoran Potič in se vidimo in slišimo do naslednjič.